Okay. Leta 1991. Odletite na sredozemske igre v Atene. Prijete tja, vam rečejo, slovenski športniki ne smejo nastopati za Jugoslavijo. Kaj rečete vi? Ja, v bistvu nič kaj dosti nisi imel zagovor, zato ker enostavno nismo niti prišli v stik tam na prizorišče, na tekmovanje. Tako da zvedeli smo na poti, ko smo leteli tja. Jaz se spomnim, da so prišle z ping-pongkašico same dve tja. Nisva smela v olimpijsko vas, nisva dobila akreditacij, tako da nisi imel kaj preveč se zaodločati, bi ali ne bi. Jasno, za športnika je to ena taka... takrat tisti trenutek ti misliš na tekmovanje, pa na to, kako boš dober tekel, pa kako boš dober. Enostavno so se pa stvari obrnile tako, ostale sva... Pa bilo takrat to odločil olimpijski komite, Jugoslavija, kdo? Ne, jaz mislim, da so iz Slovenije sporočili, v bistvu je bil takrat Rajmond Debevc naš kapetan reprezentance in njemu so to, kdo mu je sporočil, v bistvu jaz čisto točno ne bi vedela, ampak so mu sporočili, da enostavno več se ne nastopa pod Jugoslavijo in to smo mogli sprejeti. Med letom? Skoraj med letom tako smo to. Tako hitro so se odvijali te stvari. Ja. Kaj so rekli ostali jugoslovanski športniki, če ste z njimi sploh takrat? Ne, ker nismo prišli v noter v vas, ker nismo dobili akreditacije. V bistvu tako je bilo. Atletika je vedno na koncu, na teh tekmovanjih. Ko sem jaz tja priletela, je bilo že vse odločen, tako da nismo niti prišli v stik. Ostale sva tam, v enem drugem hotelu, izven tega mesta, izven dogajanja, tako da edino, kar so lahko naredile, sva se vrnile domov. Kam ste pa vrgli vas tiste adrenalin? Kaj narediš pol s tem adrenalinom? Spraviš ga za naslednjo tekmo. Ne, ne, v bistvu, ne, sploh, nisi imel sploh izbere, v bistvu, da bi sploh prej prav kaj dosti razmišljal o tem, tako kot sem rekla, no. Kaj pa vem, te dogodki so se tako hitro odvijali, tako hitro je prišlo, dobil si to navodilo, nisi mogel iti na prizorišče, niti v bistvu nisi bil jezen. Zato, ker enostavno se je tle začel dogajati, kar se je dogajali. Ampak je bil tle prišel do pravzaprav tazga zanimivega obrata, ker športniki zmeraj, zlasti takrat, v Jugoslaviji ste funkcionirali, kot da ste nadstrankarski, nadpolitični, nadnacionalni. Nenadoma ste postali nacionalni. Ja, res je v bistvu. Ampak tako bom rekla, tudi potem športniki niso razmišljali v tej smeri. Tukaj so bila bolj upoštevanje navodil, tako kot smo mi navajeni. Navodil in pravil. Kot bi trener rekel. Tako, tako, točno tako. V bistvu je bilo to upoštevanje nekih navodil. Jaz, če jaz osebno si vzamem ali pa se pomislim nazaj, jaz bi zelo rada otekmovala tisto tekmo, ker to so bile mediteranske igre, ker sem štartala na prvo mesto na zmago na mediteranskih igr, kar bi meni zelo veliko pomenilo. In takrat je treba to poudariti, mediteranske igre so takrat še nekaj pomenile. Velik. Tudi potekale so v neposrednem prenosu takrat. In bila je zelo močna tekma, ker smo imeli, ker v bistvu moje nasprotnice so bile nasprotnice, ki sem jih imela potem tudi na olimpijskih igrah. Ne, če pomislimo, katere države se padajo pod Mediteran. Najmočnejše. Ne pade sam Cipr pa Malta. To so bile balkanske igre, ki so bile tako, mogoče malo nižji rand, ampak zelo močne. Pri atletki še posebej. Ampak kakšen se vam je zdel ta čas prehoda iz Jugoslavije v Slovenijo, iz enega sistema v drugega? Ja, enostavno si se mogel navaditi, da ni bilo več tiste velike, močne reprezentance, ki je bilo včasih, da ni bilo tistih priprav, ki so se odvijale recimo po celi Jugoslaviji. Ja, vi ste nenadoma ostali brez konkurence. Tako. Tukaj nisem imela nobene konkurence, v Jugoslaviji sem se kar borila za prvo mesto, sem se mogla kar dobro skoncentrirati, pripraviti na štart, da sem zmagala na ovirah. Tako da, ja, se je poznal, ampak enostavno tako, kot sem rekla, nekako probaš še čez to skozi sama tekmovanja. Jaz sem potem takrat že začela tekmovati na teh mednarodnih mitingih, s tem kompenzirala tisto konkurenco. Pa kaj se je spremenili? Se je glasba spremenila, so se zabave spremenili, so se ljudje spremenili, ste se vi spremenili? Vse se je spremenili. Ljudje so se spremenili, ker vemo, da je bilo večina prej tudi zelo veliko, jih je bilo iz bivše Jugoslavije. Vsi ti naši prijatelji, kako pa zdaj, kje pa so, kako se pa zdaj ne bomo več videli. V bistvu to pol pride s časom, a se to ni iz danes na jutr, ne. Jaz pa moram, pa v bistvu prej tako, kot sem rekla, športnik razmišlja bolj o tekmovanju, no. In, ampak res se je to zgodil. Mi smo bili kar nejevoljni, kako bo vse skupaj to potekali, ne? Kako bomo zdaj tekmovali? A bomo na slovenskem prvenstvu? A to bo naše državno prvenstvo? Tudi kaj bo z vašimi karierami? Kaj bo s karierami? Kako se bo to uredil? Recimo, vzpostavljala se je tukaj pač ta zveza na novo, vse.
Ampak po drugi strani, pa če pomislim, da jaz mislim, da skoraj noben športnik se ni prav poglabljal v to, ker važno mu je bilo, da je bil na treningu, da je tekal vse tako, kot je naprej tekal. In da, a se je vaša motivacija spremenila po teh spremembah? Niti najmanj. Jaz sem dobila zelo veliko motivacijo, ker sem tekmovala na velikih se pravi na teh večjih mitingih, ko sem bila začela biti povabljena na ta večja tekmovanja Grand Prix in zame je bila to motivacija. Zame je bila motivacija moj rezultat, nekdo z mano laufa. Ja. Ampak ste takrat v Atenah, ko niste smeli teči, mislili, da boste čez šest let, že čez šest let, na olimpijadi v Atlanti osvojili srebro? Jaz nisem razmišljala o tem. V bistvu tako bom rekla. Moj trener je rekel, da takoj, ko sem na štadion prišla, pa smo se enkrat pogovarjali, da sem jaz rekla, da bom osvojila olimpijsko medaljo, še kot mehna punčka. Tako da, ampak tega se jaz ne spomnim, no. Tako da, očitno sem nekako... Vsak slovenski igralec misli, da bo nekoč v Hollywoodu, pa narata. Vam je pa kljub temu uspeli prijeti v Hollywood, ne, ta atletski Hollywood. Ne. Ampak zelo postopoma in s pravilnim delom. Ja, ampak v glavno vlogo, ne, v glavno vlogo. Ja, ampak tako, kot sem rekla, ne, Jaz sem imela to in željo tudi po tem, in željo po treningu, in željo po tekmovanjih, in željo po uspehu. In mogoče je to tisto, kar te vleče naprej. Ampak ste takrat, ko ste tekli v finalu, ste se zavedali, da vas gledamo? Zavedala sem se potem, prej pa ne. Ker v bistvu tako je bilo. Jaz sem imela četrt finale, če govoriva zdaj Atlanto, če se pač osredotočim tam. Kvalifikacije, osebni rekord. Četrt finale, osebni rekord, pol finale, osebni rekord in potem sem pričakovala v finalu tisto največ. Ampak če se pa zdaj pomislim, teka se pa ne spomnim. Od samega začetka, ko sem vstopila na štart, se jaz ne spomnim, kaj se je dogajalo. Ko ste prišli na podelitev, ste debeli gledali okrog, kaj se vsi ti ljudje tle in miti, zakaj mi dajo medaljo. Podelitev sem imela drug dan. Si bi vam lahko vzeli medaljo, si bi lahko rekli, jaz se nič ne spomnim sploh. Ja, to bi bilo pa težko. To pa mislim, to pa da se ne bi mogli zgoditi. Toliko sem bila pa prisebna. Unih 12 sekund in 59 sekund se ne spomnite. Tistih se ne spomnim. Ker to, da ste dobili medaljo, se spomnite. Ko sem pretekla v cilj, se ne spomnim točno, ker ko sem gledala posnetke, ne, ko sem jaz videla, da sem zagrabila uno zastavo, sploh ne vem, od kje bi preletela, da sem zagrabila uno zastavo in da sem pred Enkvistovo, ki je bila zmagovalka, začela teči krog, to že pomeni, da nisem čisto dobro vedela, zakaj se gre ti trenutek. Bila sem pa toliko vesela, da enostavno mi je bilo čisto vse prvo, drugo, tretje mesto, to, kar sem tudi skozi poudarjala, ampak samega teka se pa popolnoma nič ne spomnim. Dostkrat ste rekli, da finalnega teka iz Atlante, tega posnetka, niste nikoli pogledali. Zakaj ne? Da bi ga sama si zavrtela nazaj nikoli. Je pa, da bi se, če že niste bili, če vas že ni bilo tam, če se že ne spomnite, kaj se je zgodilo? Jaz sem ga milijonkrat videla, ker kamorkoli smo prišli na podelitve, na to po televiziji se ga je milijonkrat pokazali. Ampak, da bi ga doma se usedla, ga analizirala, ga posnetek vrtela, to pa nikoli. Zato, ker ne vem, jaz sem šla vedno naprej. Naprej sem... Nikoli se nisem spuščala v te zadeve. Dobro sem utekla, to je bilo važno. Medaljo sem dobila. Minil je čas. V Atlanti smo imeli podelitev, ostali smo potem še tam, ko smo prišli domov. Je bilo toliko enih sprejemov, toliko enih stvari se je dogajalo. Enostavno, potem sem pa hotela to pozabiti in jeti naprej na trening. Ja, ampak leto 96 je bilo za vas izjemno. A ste si tedaj rekli, a sploh obstaja življenje po letu 96? Absolutno, kot športnik si želiš, da obstaja. Vsako leto še boljše. Vsej enostavno, jaz sem bila druga, lahko bi bila tudi prva, ne? Lahko bi ciljala na prvo mesto, dobro, osvojila sem ciriški miting, kar je res tudi eno največjih tekmovanj. Ampak še zmeri naslednjo leto je bilo svetovno prvenstvo, pa evropsko prvenstvo, vsak športnik za naprej gleda. Zmeri z pozitivno se pravzanje. Ampak tisočinka vas je ločila od zdata. Tisočinka. Tisočinka je pa bila tista, ko sem pretekla na cilj, tako, ko sem rekla, mi je bilo popolnoma vse, kaj se je dogajalo. A sem prva, druga, tretja medalja je bila moja. In to je bilo tisto, kar sem si najbolj želela v življenju. Naslednji jutro, ko sem se pa zbudila, sem se pa po glavi tolkla. Zakaj pa nisem se vrgla še bolj naprej? Ampak kako ste pol živeli s tisto tisočinko sekunde, ki vam je manjkala? Nikoli sem razmišljala o njej. Tudi do danes še nisem razmišljala. Tako parkrat smo se pogovarjali o tem, da bi bilo pa to super, ampak enostavno, ker moramo vedeti, da recimo Ljudmila Enkvist je prišla kot zmagovalka.
Ali pa recimo Devers. Yeah. Sem imela konkurenco močno. V bistvu sem imela konkurenco, ko sem prišla na olimpijske igre v finale, takšno, da si sploh ne bi smela želeti medalje. Ne? Ali ja, pa, tam recimo, bilo rezervirano, je tako, bilo rezervirano za druge. Ne? Tako. Medalje so bile rezervirane in ker sem jo dobila. Za Rusinjo v švedskem tako, dresu in za Američanke. Tako, tako. Jamajčanka je bila tudi tam. Ja. V bistvu so bile 4-5 jih je bilo, ki bi bile, naj bi bile pred mano. No, tako da v bistvu tisto se res nisem. Ne vem, kaj bi se mi spremenil. Vsi mi rečejo, kaj bi se spremenil, ampak jaz ne vem, kaj bi se spremenil s tisto tisočinko ali pa s zlato medaljo. Si predstavljate, če bi današnja tehnologija obstajala takrat, kaj bi počel s tisto vašo tisočinko? Kako bi jo analizirali z vseh kotov? Infografike. Še več, verjetno bi si morali nove infografike izmisliti. Algoritme bi izumeli že takrat, tiste, ki... Vse bi bilo drugače, ampak, ampak takrat je bilo pač tako in enostavno, ko pa mine enkrat toliko časa, ko pa mine, ne vem, zdaj je koliko, 20 let od tega, ne? Ja. Pa v bistvu... Ma tudi tisočinko bi ponavljali na vseh družbenih omrežjih, tweetal bi jo, postala bi viralna, verjetno, ne, kot se reče. Verjetno bi bilo res tako. Ja. Tisočinka je, to je dogodek, to je tisočinka, glej, to, mislim, kazali bi vašo reakcijo, vaš obraz. To... Drugač bi bilo, sigurno, da bi bilo drugač. Je. Mogoče, hvala Bogu, da nisem bila. Tako da ste sploh za svojo disciplino zbrali 100 metrov ovire. Dobrih 12 sekund pa je konc. Se ste rekli, takrat ste tekli v transu, niti ničesar se ne spomnim. Zakaj sem zbrala to disciplino? To je bilo pa tako, v bistvu, ko sem jaz prišla na štadion, videl se je, da probala sem tudi teči tele krose šolske. Sem tudi zmagovala, absolutno, ampak nikoli nisem mogla teči dalj kot 200, 300, 400 metrov, tako da to je bilo zame že višek. Šprinterji so rojeni, to vsi vemo, da šprint je otrok, ki se rodi s tem, s to hitrostjo in to mi je bilo nekako dano, tako da trener, ta prav trener, kot je bil Jure Kastelic, je to ugotovil in postavil me. Glede na to, da sem pa prej trenirala še gimnastiko, je bilo što boljš, ne? Je pa dodal ovire še, je dodal pa še ovire. Tako, je pa dodal, vse sem poskusila sem vse discipline na štadionu, od 400 metrov do skoka v daljino, do tekov raznih šprint, pa v bistvu tako, no, če sem šprinterka, ampak nisem pa čista šprinterka. Zato, ker če pogledam rezultat, moj rezultat na 100 metrov je zelo slab v primerjavi z ovirom. Tako da so bile ovire. Vi ste rabili ovire, da ste bili hitrejši. Tako, tako. Mislim, da sem imela takrat tist trenutek na ovirah najhitrejši prihod na svetu. Čez overo, ker so to analizirali. Vse so že takrat veliko analiz naredili. So takrat tudi in, že. Ja, absolutno. In to je v bistvu bilo tisto, kar me je popeljalo naprej. Ampak šprinti so idealni za to digitalno dobo zdaj. Ljudje pred novo vsebino, ki si jo kliknejo na internetu, ne? Zdržijo ravno 12-11 sekund, ne li? Vaš šprint bi zmeraj pogledal z začetka do konca, ker video spotov danes, ki jih posnamejo brez veze. Video spoti bi lahko danes trajali tudi samo 15 sekund, ne? Vse, če pogledamo že recimo disciplino 10.000 metrov na štadionu, ko se vrti, se noben ne gleda od korake od prvega. Še jaz nikoli nisem, mislim, da nisem nikoli pogledala te discipline v podrobnost. Ja, štart pa konc. Štart pa potem na cilj, kdo prvi pride, tako da. Zato so to discipline zanimive šprinterske. Ja, seveda, mi se pravim, da, a vam bilo kdaj žal, da ste zgrešili to digitalno slavo? Ne, zato, ker nisem človek digitala. Tudi danes, imam telefon za to, da pokličem, da napišem SMS, to je to, ostalo, pa računalnik je pa zame, ali pa vse ostale stvari. Slava se je spremenila, ne? To glorificiranje športnikov v teh letih. Zdaj, pa se mi zdi, da zmeri bolj, ne? Da je vsak dan nova revolucija v dojemanju, doživljanju športa, športnikov. Ja, ampak mislim, da na drugačen način. Ker če pogledam, kako smo mi prej spremljali šport. Recimo, jaz se spomnim, ko sem bila otrok, ko je Bojan Križaj vozil. V šoli smo šli vsi v knjižnico, cela šola, pouk se je končal, nehali smo. Tovarne so ustavljali delo. Ustavljali so in smo šli gledati in to je bil en tak splošni dogodek. Yeah. Recimo, če pogledamo doma, kako so spremljali športe, ne? Družine, kako so spremljali. To, jaz mislim, da je bilo drugače, da je bil en tak
Pa zdaj ne vem, no, za te, za to, za današnje čase ta skupnostni je to... moment tako, je bil, ta skupnostni tako, moment, ki ga danes ni ravno zaradi teh digitalnih tehnologij. Ker vsak na svojem telefončku pogleda in tako se konča in tako se zaključi. Ne rabiš več delovnega procesa prekinjati, ker lahko vsak sam na telefonu ima zraven. Pa tudi ni tisto masovno, čeprav je še vedno, pogledamo jasno skakalnico ali pa zdaj recimo Planico, Peter Prevc, nikjer se ne bi to zgodilo, ampak na splošno, če pa gledamo te rezultate, so bili pa takrat drugače spremljeni, kot so zdaj, ne? Recimo, zdaj, tako kot sem rekla, ne? Zdaj, vsak sam gleda. Vsak sam pogleda doma, vsak sam spremlja tekmo in to je to. Vsak sam doživlja to, Tako, veselja skupnega, ne vem kako. Pa kako se pripraviš na tistih 12-13 sekund, na tisto intenzivno, da ne rečem, ekstremno stanje takrat? Na tist trans, no? Jaz bom rekla, to se naučiš postopoma, ne? Ker tudi na začetku, ko prideš... S tem se ne rodiš? Bom rekla, da ne. Mislim, da ne. Zelo težko. Zelo težko. To moraš sprejeti, pa dobiti, tako kot pri vsaki stvari, se pravi, moraš natrenirati. Tako kot igralci filmski. Tako. Jaz mislim, da zelo težko, da bi prišel eden na olimpijske igre, stopil tja prvič na tekmo, pa v teku svoj Marlon življenjski Brando tek. Kot Marlon Brando v tramvaju po življenju. Stella! Mislim, da je to skor mislim, nemogoče. No. Zato, ker izkušnje. No. Bili ste velik talent. Trdo ste trenirali in tako naprej. A koliko je dodala znanost? Nutricionisti, psihologi, ostali specialisti. A je takrat že, ko ste vi začela, je bilo to že takrat to, ali znanost takrat, če ni bilo toliko zraven? Bilo je, absolutno. Jaz sem imela tudi Kratletki človeka. Je to bilo še najprej, se mi zdi, ne? Jaz sem imela človeka, ki mi je pisal prehrano. Ja. Se pravi dodatke, ker zdaj tako, zdaj se to je zdaj splošno ratalo doping, vsi so nadopingirani, vsi so, ampak niso, no. Jaz še zdaj lahko trdim, da je ogromno športnikov, ki nikoli ni se pač poslužili tega, tako da, je pa ogromno število seveda, ki se je pa tega lotili ali pa pač so se s tem dopingom tudi malo. Ampak zdaj se zdi tako, da je prihodnost športa, prihodnost znanosti. Zdaj mi športniki do tle lahko gremo, naprej pa zdaj samo odvisno od znanosti, kaj bomo. Ne. Moje telo do tle gre, naprej gre pa moje bionično telo. Ja, to je edino, kar se tudi jaz sem se vedno sprašvala, kje so tiste meje, ki se športnik sam v bistvu brez kakršnega koli dodatkov, do kje je tista meja, ki lahko pride. Ne? Ampak jaz mislim, da spet te meje ni. Ne? Ker če zdaj pogledamo recimo tega Bolta, vsejna, ne? Za njega, koliko sem jaz veliko spremljala teh stvari, pravijo, da on je res nek človek, ki se je rodil tako hitro. In zdaj, ali je to res ali ni, ne, to bojo pač pokazali. Ja, malo hitreje se je rodil. Ampak enostavno, očitno meje bomo vedno podirali. Ampak ti sprint, Pa brez vsega, to hočem poudariti. Prosim? Brez vsega hočem poudariti, da je veliko športnikov, ki so res nadarjeni. Ja. Mislim, ljudi. Ampak ti sprint spremeni percepcijo sveta? Kaj vidiš, kadar viš 100 metrov? Kako zgleda svet? Ti pravite, da sploh ne zgleda zato, ker se ne spomnite ali kaj? A se to nikoli spomnili samo na olimpijadi? Ne, samo na olimpijadi. Če se spomnim recimo državnega prvenstva v Ljubljani teka, slišim, kaj govorijo zraven. Slišim na tribuni, slišim ljudi, ki stojijo, slišim, kaj govorijo. Pa mogoče tudi tečen dober rezultat, ne? Ampak tam sem pa zgleda padla v en tak trans, ali ne vem, na tako koncentracijo, ker sem se v bistvu skozi pripravljala na to in tisti trenutek mi je to očitno uspel. V Ljubljani sploh ni problem, lahko se pogovarjam, lahko stojim, lahko delam karkoli zraven, se postavim na štart in štartam dober rezultat in slišim, kaj se ljudje pogovarjajo na tribuni in kaj opijajo. Tudi ko tečete. Tudi med tekom. Slišim. Zgleda tako, kot bi nekdo radijske postaje vrtel. Ne? Ja, vse slišim, kaj se pogovarja. Slišim, kdo je zaupil, kdo ni. Ne? To se tam ni zgodilo. Tako da, pač tako se športniki naučimo. No? Jaz ne vem, moraš skozi te izkušnje, skozi te sta velika tekmovanja, da potem prideš do tega, da znaš pa res na te glavni tekmi odigrati tisto, kar bi mogel. In se znati pripraviti do tega. Ne? Lahko je nekdo boljši športnik od vas, ampak na tekmi odpove. Tist trenutek je odpovedal. Športnik mora biti dober igralec. Ja, absolutno. Mora imeti sposobnosti, igralstva. A ste se naučili, kdaj koketirati s kamero? A ste se kdaj ukvarjali s tem? Ne. Ker danes je to pomembna stvar, ne? Danes športnik, mislim, ne, moje telo gre dotle gre znanost, nekaj gre pa Hollywood, ne? Absolutno, veliko sem razmišljala in tudi vsi mi rečejo, tako si sproščena pred kamero, vse si upaš povedati.
Ampak to je pa tudi šola, ne? To je pa tudi igralstvo, v bistvu, tako kot se oni naučijo. Mi sicer tega nismo se učili profesionalno, mi smo trenirali, ampak istočasno, ker smo imeli toliko tega, ja. Toliko teh obveznosti, toliko teh intervjujev, se tudi to je naučiš. Je pa s teritorijem, je pa s teritorijem. Enostavno, bolj, ko si, mislim, bolj, ko si naraven, da bolj deluje pred ja. Kamero. Koliko je umetnosti, koliko je plesa v teku na 110 metrov z ovirami? Glede na to, da sem jaz prej trenirala gimnastiko, pa da sem tudi balet imela eno od zraven treningov, pa tudi, da sem nekaj časa celo plesala v plesni šoli, očitno mi je to vse skupaj koristilo, da sem lahko to prenesla v ta šport. In šli, ker, in šli ritem, tako hitro čez ovire. Ja, ritem. Je, ker pri ovirah radim, vse v ritmu. Tako, pri ovirah rabiš ritem in ritem imaš ne pa samo. Ne toliko melodije, tako. Ali kaj? Ne, jaz mislim, da je tukaj bolj ritem pomemben. Ne? Skratka, ja. Če vas vprašam, kaj ste poslušali nekaj, kar je neko glasbo, ki je bolj temeljila na ritmu, kot pa na melodiji. Ja, ja. Čeprav moram reči, da... Tehno, ja, tehno. Sem imela sem hitro glasbo, zato ker tako je. Šprinterji smo znani po tem, da jaz vse delam hiter. Vse jaz nič počas ne delam. Vse tudi hodim hiter, vse tudi premikam stvari hiter. Ja, se pravim, to ti si šprinter, ti spremeni. V bistvu je življenje zame je ena sama hitrost. Ja. Sploh nobene stvari ne znam počas narediti. To me včasih uvera, ampak v veliki večini mi je pa to čisto super. Tek na 100 metrov z ovirama terja blazno koncentracijo, eksplozivnost, ja. Hitrost in tako ja. Naprej. A ti te reči oblikujejo značaj? Tud, ne samo to, da hiter počneš, da hiter, ampak... Ne, absolutno. Pred vsako stvarjo, ki jo počneš, moraš vedeti in se znati skoncentrirati. In to mi zelo pomaga zdaj v življenju naprej. Ja. Ker plus tega mi pomaga to, ne samo to, da se znam skoncentrirati, da se znam pripraviti, da znam, v bistvu, da vem, kako začeti neko stvar, čeprav pri vsake stvari itak se učiš, ne? Znova in znova, ampak tudi cilj hočem dosežiti. In vedno naredim vse do konca in mislim, da to je pa tisto, kar pa športnike tako pripele do tega, da so to, potem začneš. Tako, vedno, vedno. Prej sva že malo govorila o tej slavi, pa digitalni slavi, zdaj me pa bolj specifično zanima, kako se je v teh letih, ko ste tekli, vendar ste imeli dolgo kariero, spremenilo slovensko doživljanje športnikov, športnih uspehov, ki vidimo, da... A glede na rezultate, ki rastejo? Glede na rezultate, ja. Glede za... Ja, tako bom rekla. Kako se je spremljalo to slavljenje slovensko športnikov? Kako ste vi to doživljali? Ker tle je neka evolucija bila strma, se mi zdi. Pri nas. Takrat, ja, v bistvu, ko sem jaz začela, se so začeli tudi ti rezultati in mislim, da takrat smo bili res dobri športniki. Ja. Slovenija je imela res odlične športnike. In tudi takrat se je začelo vse to, jih kovati v zvezde, jih sponzorirati. Ja, mitizacija. Dobivati, športniki so bili, neki so pomenali, dobivali so avtomobile, dobivali take stvari, ja. Ne. To je bilo res v dobi takrat, ko sem jaz začela. Tako da, v bistvu meni je to vse pripomoglo k temu, da sem tudi potem še bolj uspela, ker sem imela vse, ker sem imela. Danes mislim, športnika zelo častijo, ampak po drugi strani pa mislim, da v Sloveniji zelo malo vlagajo v to. V šport in v rezultate. Res določeni posamezniki, mogoče še nekak. Ampak mi smo imeli boljše pogoje, kot jih imajo današnji športniki. V Sloveniji, govorim. Aha. Mi smo imeli veliko boljše pogoje. Mislim, da športnik... Morbit ste premalj zahtevni bi takrat tudi. Vsi so se standardi pričakovan. Jaz mislim, da sploh nismo bili zahtevni. Sploh nič nismo zahtevali. Tisto, kar smo potrebovali, tist minimum smo dobili, tisto, kar smo potrebovali, da smo lahko napredovali in zato se pa danes toliko borimo, mislim, se pa mal bolj športniki borimo za to, da bi dosegli tudi kaj svoje pravice in druge stvari po karieri. Tudi to smo zanemarali, tako da, pa tako je. Ja, da ne bodo športniki končajo karijero, zgledaj, ker so odpuščeni. Ne? Tako. Ja. To je pomembno. To je zelo pomembna stvar, ne? Zato, ker takrat prideš v bistvu v tisto fazo, ker ne veš kaj pa kako. Ampak, če pogledam recimo, ne vem, če pogledam zdaj to, kar sem prej že omenila, ker meni je bilo to fascinantno, recimo Prevc, Planica in vso to dogajanje, da ne vidijo, da Slovenija ne opaz, kaj to pomeni. Ne? Ja. Pa da ne vidijo v bistvu, kaj lahko en športnik naredi? No? Gledajo, a ne vidijo. Veliko gledanja, malo videnja. Ja, jaz mislim, da je to zelo... ga častijo, absolutno ga častijo, ampak samo tisti trenutek, pa ko oni potrebujejo svoje... Ko jih poteši. Tudi recimo, ko oni potrebujejo svoje izpostavljanje. Ne? Ja.
določeni. Ampak kaj se je zgodilo, da imajo Slovenci občutek, da so jim ostali le še športniki? Zato, ker je to ena lepa stvar, zato, ker to, kar sem že glih kar omenila, kaj to naredi, kaj športnik naredi. In jaz mislim, da ni lepšega občutka, ko prideš ti v Planico, pa da je to to. Ja. Jaz mislim, da ljudje v današnjih časih to potrebujejo. Da potrebujejo na koga, da vidijo v nekomu nekaj dobrega. Ostali so jim samo še športniki. Samo še športniki, ja. Samo še športniki, tako običajno rečemo, samo še športniki. To je praktično edina stvar, ki se jo še glorificira zdaj v Sloveniji. Sicer je to zdaj, bi rekel, tak globalni trend, ne, ampak kljub temu. Ne, v Sloveniji, kot da je, bi rekel, usoda Slovenije odvisna od športnikov. Uspehov. Ja. Če na olimpijadi ne bo dveh medalj, ne, smo gotovi. Bo to propad. Je kon to z nami. Propad. Je kon z nami. Ja. Enostavno se... Dobro, vi ste nas rešili, že sem naredili. Ja, danes jaz mislim, da se zelo veliko ljudi identificira preko tega. In tudi Slovenija se preko tega identificira trenutno. Preko česa bi se pa lahko še identificirala. No, še natanko to. Mislim, da je to ena stvar preko športnih rezultatov. Tako, kot sem rekla, ljudje, vsi najpomembnejši ljudje letijo na športni dogodek, tam, ko vejo, da bojo oni v bistvu zraven dvignali svoj nivo. Preko nekoga. Ne? In tukaj je šport tist. Športniki smo totalno neodvisni od ničesar. Če pa dosežeš rezultat, si pa res nekaj dosegel. Ne? Ja. Tako da na drugih področjih. Jaz vem, da imamo milijon področji, kjer naši Slovenci dosegajo rezultate. Ja. Ampak šport je tisto, kar res v bistvu globalno gre po celem svetu. Ja, in je res, ker se to vidi. Tako, in se to vidi. Ja, in to je tisto, kar nas dviguje v bistvu trenutno. Ostalo ne poteka to, ko neposredno prenos. Ja, kakšna je bila Slovenija, ko ste stopili na sceno? Kakšna je bila, ko ste učili? Kako se je to spremenili takrat? Veliko obljubljanje je bilo iz strani, ki jih zdaj trenutno nimamo, ne, teh obljub. Vemo, da se je to milijonkrat zamenjalo, vemo, da smo tudi mi že tisti, ki smo odšli in enostavno tako, kot smo rekli, ne. Ampak vsem si želim, da ne bi bili pozabljeni. Ja, ampak ste kdaj pomislili, da ste na slovensko kulturo vplivali tako, kot dobre knjige, dobri filmi, dobre pesmi? Jaz bom tako rekla, jaz mislim, da sem veliko ljudem dala eno zadovoljstvo, zato ker še danes kogarkoli srečam, kamorkoli pridem, kjerkoli se pojavim, v bistvu vidim, da so ljudje spremljali to in da so vzeli to za nekaj svojega. In da so bili res navdušeni in da so bili res veseli za ta uspeh. Tako da, če pogledam s te plati, da jih to izpopolnjuje nekaj tacga, sem naredila svoje. Ne, kot vaš sprint v Atlanti, ne, pač to je tako, kot dober sonet, dobra popevka, dobra popevka, ne. To pa še nisem slišala. Dobre popevke, popevke so pač spevne, hitre, imajo ritem dober, ne. Pa nepozabne, ne, verjetno. Ja, seveda, viralne. Tako, no, se to pravim. V bistvu ta rezultat res niso pozabili ljudje, ki so to gledali. Vsi se do malenkosti kakšni spominjajo. Ja, bilo je po noč, gledali smo po noč, navijali smo, to se je zgodil, to se je zgodil. Tako da očitno je to nepozabno. Meni to veseli. Popevka mora dobro v ušesa, ne. Vaš šprint je šel dobro v oči, ne. Tako. Dobro za oči, ne. To je tisto, kar v bistvu... Pa sej, tako, no, če pogledamo športniki, nismo ljudje, ki bi radi ugajali ostalim, ne. Enostavno pa rezultat te naredi, da ugajaš ljudem in da skozi te rezultate, jaz mislim, da tudi danes otroci, čeprav danes spet, jaz sem zelo kritična glede tega, je šlo malo predaleč glede tega, ne. Da, zdaj so pa enostavno je pa prišlo do tega, da pa, tako kot sva rekla, da je šport na takem nivoju, da pa res vsi želijo, da so njihovi otroci vrhunski športniki, kar pa ne gre, ne. Tukaj smo pa mečkan zavozili, smo šli pa malo po drugo smer. Taki časi so prišli, ne samo otroci, od vsadzga človeka pričakujejo, da bo vrhunski športnik, zato da bo zdržal vse te strese, pritiske, zahteve, tempo, ta vse hitrejši. No, ampak to se da tudi na drug način otroke naučiti, no. Mislim pa, da danes otroci, jaz se samo nečesa bojim, ker vem, koliko je bilo to lepo. Koliko je bilo to nekaj lepega zame, koliko je bilo v otroštvu to nekaj lepega, šport, pa vse, postopoma. Se samo bojim, da veliko otrok ne uživa v tem, ne. Ker danes jaz tudi, ko vodim to atletsko šolo, vidim, da, pa ne samo tukaj pri meni, tudi druge, vidim, da enostavno zelo veliko otrok starši silijo v te stvari. Da bi neke ambicije, mogoče staršo ali pa kogarkoli izpopolnil, ali pa da bi otrok uspel. Ampak to tako ne gre. Šport ni to. Pa kdo reče, da je konc tekmovalne karijere? Glava ali telo? Najprej telo,
Takoj zatem se pa glava odloči. Se oglasi. Ma nekaj za pripomenti. Ja, ja. Čeprav jaz sem že naprej, jaz sem vedno si govorila, da ko bom enkrat videla, da v bistvu ne gre ta rezultat, da ne gre naprej, pa se čudim tudi športnikom nekaterim, ki govorijo, da v bistvu 6 mesecev bom zelo rabil, pa bom potem spet prišel na isti rezultat po neki hudi operaciji, po enoletni pavzi. Ni šans. Ni poti nazaj, ni več. Ne moreš isto reka, ne moreš dvakrat stopiti. Ne, še posebej, če si ti res. Ja, na olimpijskem nivoju. Se o tem govorimo, zato so tle. Če si ti res visoko, visoko, je zelo težko po dolgem premoru se vrača. Pa kaj narediš pol pri konc, kaj narediš pol z vsemi temi gibi, ki si jih milijonkrat, milijardokrat ponovil? Ma te gibe pozabaš in jaz mislim, da večina športnikov preneha svoje gibalne poti za nedoločen čas. Ampak kadivci imajo recimo velike probleme potem, bi rekel, s temi gibi, ki so jih počeli prej. Ne vem, da smo odvisni od tega. Ja. Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da si želiš po vsem tem malo vdahen. Kaj pa odvisnost od ovir? Še najmanj. Ne želim si nobene ovire sploh imeti na poti več. Dosti jih je bilo. Ja. Skratka, nikoli vas ni imeli, da bi se vrnil. Niti en dan mi ni bilo žal, da sem nehala trenirati, da sem se odločila. Niti en dan nisem pogrešala, ne en dan, niti sekunde nisem pogrešala več, ker pa vse je bilo toliko tega, jaz mogoče bom še celo rekla obratno, da na koncu, potem, ko ti že ne gre več tako, kot hočeš, pa poskušaš, pa daš vse od sebe, pa treniraš, pa obiskuješ doktorje, pa ne vem, karkoli se že zgodi, na koncu te pa že v bistvu na koncu imaš že ta občutek, da je to vse skupaj brez veze. In ti je že brez veze in ko to rata enkrat brez veze in ko je to neka prisila, potem jaz mislim, da je tukaj odločitev padla. Vsaj z moje strani je bilo tako. Ampak za hipa je dva ste po koncu karijere vstopili v politiko. Kaj vas je tako pritegnilo? Skozi sem se sprašvala, v bistvu, vse to je bilo eno naključje enih dogodkov, splet enih dogodkov, to ni bilo čisto, da sem si jaz to močno želela, ker daleč od tega, da sem jaz šla v politike. Ampak na koncu, kaj pa prišlo do tega? Pa ko sem se odločala, a ja ali ne, pa sem si rekla, zdaj bi pa jaz to rada videla, kako se to, kaj se tukaj dogaja, kaj za tem stoji. Kaj vas je odgnalo stran potem? Točno to, kar sem videla. Se pravi, ne vem, to so stvari... To, kar zdaj vidimo. To, kar zdaj skozi gledamo in to, kar vidimo in to, kar športniki nismo in to, kar športniki, koga sem prejela. Verjetno, da je bilo adrenalinsko, ne? Ja, je bilo, na začetku je bilo zelo zanimivo. Ja. Sem pa veliko videla v zelo kratkem času. Pa veliko ver, ne? Jaz jih nisem imela toliko v tej politiki, ker moram reči, da se to je bilo, to je bilo, to je bilo, to se je štel v mesecih, to se ni štel v letih. Če bi to štel v tisočinkah, bi bilo kar. No. Bi bilo pa veliko, Pa športi, ki sicer ne hodijo v politiko, ne gredo v politiko. Kako sem rekla, da zakaj mislim, menite, da ne? Zakaj ne? Zato, ker pri športniku je tako, da če si nekaj zadaš, razmišljaš, kaj je to, ker ti si mogel planirati celo sezono, se pravi celo svoje leto na doglavni tek, ali pa celo 4 leta. Ti si mogel 4 leta planirati točno, kaj boš počel, da boš prišel do tega cilja. In ti si šel do tega cilja, tako kot sem rekla, in hotel si doseš ta cilj. Vse velikim športnikom to ne uspe, ampak smo ljudje in pač zgrešiš. Pri politiki pa ni tako. Tam ni rezultatov. Tam pa ni rezultatov, tam pa očitno ni ciljev, ali kaj, ne vem. Jaz sem se že velikokrat spraševala. Mislim, da sam rejtinge. Tukaj gledaš na sebe. Imaš so tekmovalce, tako kot smo rekli, ampak absolutno greš svojo pot. Ne? Politiki pa ne. Ne moreš smeti rezultata. Politiki pa ne grejo svojo pot. Tam ne gre za tisočinke. Ne. Pa še vedno ste slovenska rekorderka v teku na 100 metrov z ovirami, 12, 59, 60 metrov z ovirami, 77, 78 in 50 metrov z ovirami, 76. Tako je. Vas to preseneča, glede na to, da zaradi digitalizacije živimo se, ki treba bi pričakovali, da bojo tudi ljudje postali, Slovenci postali, Slovenke postale hitrejše. Zato sem pa prej rekla, da ko smo govorila o tem, a se zdaj šport dviguje rezultatsko zaradi vsega tega, mislim, da se ne. Glede na rezultate, glede na to, da držimo 20 let, kakšen rekord, očitno ne. Očitno to ne pomaga, vsa ta digitalizacija ali pa pač pomoč. Tako da, jaz mislim, da še vedno je tukaj da delaš pravilno, tako kot sem rekla. Narediš načrt, plan, program, vsak dan posebej, 4-letni. In to je tisto, kar te prinese. Brez scenarija. Ja.
lahko se priklapljaš na razne aparate, ti pomagajo, ampak jaz mislim, da to glede na to, da vse pade kakšen svetovni rekord še vedno, ampak v disciplini, če pa pogledamo mi te ostale discipline, pa ne. Kako vi kot šprinterka zdaj shajate s temi vse bolj šprinterskimi časi? Sem mislila, da bo boljš, no? da mi bo bolj šlo, ampak očitno smo... očitno je ta šprint tukaj pa prehiter za nas, ne? Še vedno. Ja, ker tole, kar se pa zdaj dogaja, pa se tudi športniki ne znajdemo včasih najboljši. Ne, na vse te hitrejše čase se, kot vidimo, lepijo negotovo, strah, tako, stres. Tako, in tako. Večna tekma, potem se vprašaš, kje je cilj, ne? Ja, zato sem pa poudarila, da moramo, da bi mogli se mi malo kaj te zmaga, kaj spustiti. Te zmaga pol, mislim, če... če ne dosežeš cilja, je ni. Ne, toliko enega stresa, toliko enega adrenalina, toliko ene negotovosti, toliko enega strahu, toliko vsega nečesa, toliko neke ekstremnosti, ne? Pa ne veš, kaj šta je za zmaga, kje je zmaga, kaj se šta kar je za zmaga. V bistvu je, zdaj je ratelj to, da moraš biti na vseh področjih, tako kot sva rekla, moraš biti odličen. Yeah. Kar ne gre, ne? In glede na to, kaj se gospodarstvo in vseh stvarih dogaja, je to logična posledica tega. Ne? Tukaj ti pa tudi šprint ne pomaga, ker včasih se moraš pa tudi ustaviti, pa je mogoče počas. Ali pa, jaz bom tako rekla, no, jaz se tudi lovim po športni karieri, v bistvu, kaj početi. Ne? Ustvarila sem si sicer to pot, atletsko šolo, se ukvarjam s temi otroci, ampak tudi jaz se zgubim. Zato, ker enostavno ne sledim več tem trendom in tem dogajanjem, kamor gremo. Tudi v športu ni tako, kot je bilo. Ne? Tako, kot sem prej povedala, otroci so danes usmerjeni samo še na eno samo tekmovanje. Tukaj pa to ne gre. Ne moreš celo življenje pa vsaki stvari tekmovati in biti najboljši, ker vedno pride nekdo, ki je boljši od tebe. Tudi danes zmaga, rezultat je slava. Ne? Ja. Danes se bolj cilja to, ne? To, ki pa... Zato jih pa toliko manj pride do tega. Ja, pa gledaj na situacijo, kot je, ne, bomo očitno potrebovali vse več športnih uspehov. Ne. Bomo, ampak na tak način, ki imamo zdaj, ta sistem športnika, zdaj, če pogledamo v Ljubljani, imamo športnika? Ja. Ma Ljubljana enega dobrega športnika? Nima. Si tudi... Ker smo narobno počli. Ja, vem, ampak sej, dobri športniki nikoli vse niso bili... Vse gre hiter, ampak... Nikoli niso bili z Ljubljane, mi grede. O, velikih je bilo, ogromno. Miro Cerar ni bil, Bojan Križaj ni bil, Istok Čop ni bil. Vi niste Ljubljančanka, ali ste? Čista. Čista. Rodila sem se v Ljubljani. Vi ste ena izmed redkih izjem, tako kot se bi pri filmu najdel, kakšna redna izjema. Ampak... Filmski režiseri slovenski, če greva s te strani, ne? Skor nihče ni bil z Ljubljane. Pisatelji veliki slovenski in pesniki, skor nihče ni bil z Ljubljane. Ampak vse se je pa dogajalo tukaj, jaz govorim o dogajanju. To ja, to ja. Če pa pogledamo, s tem se nastrinjam, mogoče so prihajali drugi športniki, ampak vse se je pa dogajalo v Ljubljani. Pa, dejte vi preveč, če ste z Ljubljane. Dejte, ker morbit mama nisem, tudi je bila v transu, pa ni vedela. Moja mama in oče sta Dolenca, oba dva. Kaj sem rekel, no? Primož Trubar, to je to. Vsi so pretepli se v Ljubljano. Vsi so se pretepli v Ljubljano, ker ne, tisti, ki so bili rojeni v Ljubljani, so zmagali že s tem, ki so bili rojeni, so bili z Ljubljančani. V bistvu niso imeli motivacije, da se trudijo. Seveda, ker če si prišel pa tam zaledje z neke vasi, si moral biti petkrat bolj motiviran, da si bil toliko dober kot Ljubljančani. Ampak govorim o tem... In tle so zmage prišle. Ne, jaz govorim o tem, da so še športniki. Zakaj so se pa športniki, zakaj so pa prihajali v Ljubljani? Recimo Olimpija je bil boljših klubov, športno društvo Olimpija, kjer je bil področje vseh športov. To je bilo zmagovalno. Jaz to štejem pod Ljubljano, čeprav vemo, da ni veliko Ljubljančanov, ampak pustimo to. Nekoč se je vse dobro in lepo zlivalo v mesta. Ne? A je to še, ampak... Zdaj korenim pa ne bomo raziskvali. Ne, to je korenim brez bomo raziskvali, ampak dejstvo je to, da bi rekel, tudi slovenski športni vrh, ne, korenini zunaj. Ja, ampak na koncu si pa uspel, ko si prišel v okolico središča, kjer si imel možnost. Si tudi Frank Sinatra je pel New York, tam lahko uspeš, ne, lahko si tam le iz... In tega pa zdaj ni, ne? Ohio, ampak na koncu moraš prijeti v New Yorku, ker če priješ v New York, če tam uspeš, si uspel, ne, če ne, nisi, ne. Ampak tega pa zdaj ni, ne? O tem govorim. Tega pa zdaj ni več, tako da... malo smo narobe. Dobro, vse ta hitrost, vse to je mogoče po eni strani super, ampak mislim, za uspeh in pa je pa to...
Ni to to. No, ampak danes je tako itak vsak dan nova revolucija. Ne? Ja. Tako da bi rekel, že na to, kar se je zgodilo včeraj, gledamo z nostalgijo. Ne, ja, seveda. Ja, ja. Ja. Se strinjam. Okay. Hvala.